Dober večer in prijeten glasbeni pozdrav vam želimo, drage prijateljice in dragi prijatelji slovenske glasbe. Temelj vsakega zdravega in varnega odnosa je intimnost. Kako jo vzpostaviti? Čustvena intimnost v odnosih poboža našo dušo in nam sporoča, da smo varni in sprejeti. Omogoča nam, da izrazimo svojo ranljivost in spletemo globoke povezave. Spodbuja nas, da spustimo svoje oklepe in zacvetimo v svoji avtentičnosti, ter si tako omogočimo, da se naše srce svobodno izraža. V odnosih, ki temelijo na čustveni intimnosti, se počutimo razumljene, sprejete in varne. V takih razmerjih drugo osebo globoko spoštujemo in je ne obsojamo niti takrat, ko se z njo ne moremo strinjati. Zmoremo imeti težke pogovore in dovolimo, da nas vsak izziv samo še bolj zbliža. Oceana, med valove silne ujeta, misli moje pa pri tebi in jih pesem srčno peta. Kam oplovem, ti si v meni, kakor angel, ki me čuva, si tolažba duše moje, kadar pride huda ura, si tolažba duše moje, kadar pride huda ura. So ljubezen vročo pesmi tej ti dam, ljuba to je največ, kar imam. V njej srce se pogovarja srcem tvojim, mila, daj prisluhni nota mojim. To ljubezen vročo pesmi tej ti dam, ljuba, to je največ, kar imam. V njej srce se pogovarja srcem tvojim, mila, daj prisluhni nota mojim. Že spavaš, v mislih te pobožam nežno, prav narahlo te poljubim, vse je skoraj mimo bežno. Mile strune, mandoline, naj pojo ti pesem mojo, naj se zveže za vse čase moja duša z dušo tvojo. Naj se zveže za vse čase moja duša z dušo tvojo. So ljubezen vročo pesmi tej ti dam, ljuba, to je največ, kar imam. V njej srce se pogovarja srcem tvojim, mila, daj prisluhni nota mojim. So ljubezen vročo pesmi tej ti dam, ljuba, to je največ, kar imam. V njej srce se pogovarja srcem tvojim, mila, daj prisluhni nota mojim. V njej srce se pogovarja srcem tvojim, mila, daj prisluhni nota mojim. Čustvena intimnost je pravzaprav veščina, ki jo lahko vadimo in krepimo. Če jo pozabimo negovati, pa lahko tudi zbledi ali celo izgine. Zato je še posebej pomembno, da nenehno zavestno delamo na pridobivanju te čarobne sestavine odnosov. Ranljiva komunikacija nam pomaga, da drugo osebo razumemo na globlji ravni. Z ranljivo komunikacijo se obe osebi v odnosu počutita videno, slišano in cenjeno.
Intimna dejanja pa so tista, s katerimi drugi osebi pokažemo, da jo upoštevamo in poslušamo. Prek teh dejanj ostajamo povezani tudi takrat, ko se veliko dogaja in imamo manj časa za pogovore. Dnevi letijo, težko jim sledim, teden je kot vrtiljak. Enkrat se zdi, da pred sabo bežim, drugič lovim svoj korak. In ko na vratih se srečam s seboj, komaj se še prepoznam. Nisem svoboden in nisem več svoj, kot da živeti ne znam. Nisem svoboden in nisem več svoj, kot da živeti ne znam. A na pragu raja, kjer se morje prelije v nebo, se mi svet ustavi in naenkrat je spet bo kar bo. Ši moje none, mi kancone pobožajo da. Fantu gledalu ni nič več lagan, ko vdihnem mediteran. Staro gitaro prekril mi bo prah, klapa je le še spomin. Koliko razmišljam, bolj me je strah, poln sem neznosnih praznin. Malo ostalo je iskric v oči, malo predrznih idej. Iščem utrinke v zapravljenih dneh, čas pa vrti me naprej. Iščem utrinke v zapravljenih dneh, čas pa vrti me naprej. A na pragu raja, kjer se morje prelije v nebo, se mi svet ustavi in naenkrat je spet bo kar bo. V hiši moje none, mi kancone pobožajo da. Ponujamo vam nekaj primerov intimne komunikacije, o kateri smo govorili malce prej, pred pesmijo. Z osebo delimo svoje preteklosti, zaradi katerih smo to, kar smo danes. Izrazimo, ko se počutimo negotove ali zaskrbljene. Imamo tudi težke pogovore, ob katerih nam je neprijetno. Izrazimo svoje potrebe in postavljamo jasne meje. Pomemben sestavni del intimne komunikacije pa so tudi smiselno zastavljena vprašanja, ki spodbujajo k globokim pogovorom in deljenju pristnih občutkov. Tukaj je nekaj takšnih vprašanj. Kateri je tvoj najljubši in kateri najslabši spomin iz otroštva? Kaj si v otroštvu čutil, da pogrešaš od svojih staršev? Kdaj se počutiš najbolj ljubljen? Kdaj se počutiš najbolj samozavestno in kdaj najbolj negotovo? In katera je največja lekcija, ki se je naučil v tem letu?
Lahko gremo še naprej in vprašamo, ali se ti je zgodilo kaj pomembnega, pa tega nisi z nobenim delil. Zdaj pa vam ponujamo še nekaj intimnih primerov dejanj. Osebi pripravite obrok takrat, ko pride pozno iz službe. Osebi pošljite sporočilo o tem, kako ste hvaležni zanjo. Priskočite na pomoč pri hišnih opravilih. Načrtujte zabaven zmenek, ki bo obema všeč. Podarite tej osebi knjigo, za katero veste, da si jo želi prebrati. Je panika, mudi se, oba sva sitna, ni časa za debate. Ako te vidim, globoko me pogledaš, mi tiho rečeš, domen, a se zavedaš. Letijo leta, a nosiva spomine, vse bivše veze, pretekle bolečine. Sva preživela, vse to sva preživela, ko razen sebe, nikogar nisva ne. Kot mi dva. Naj govorijo, me čisto nič ne briga. Sva preživela, vse to sva preživela. Ko razen sebe, nikogar nisva imela. Letijo leta, a nosiva spomine, vse bivše veze, pretekle bolečine. Sva preživela, vse to sva preživela. Zelo pomembno je, da osebi prek dejanj sporočamo, da jo poslušamo, cenimo in upoštevamo. Na ta način ji pokažemo, da nam je pomembna in da smo se pripravljeni potruditi za boljši odnos in večjo povezanost. Da bi bila dejanja uspešna, je zato torej treba najprej narediti to, da osebo temeljito poslušamo. Če česa ne razumemo, lahko postavimo pod vprašanja in si tako zagotovimo, da smo z drugo osebo na jasnem. Z odkritostjo in doslednim delom na odnosu lahko tudi mi dosežemo večjo čustveno intimnost in si tako zagotovimo še bolj izpopolnjujoče odnose. Gledam tvoje lepe mi dvigajo prak fantazij. Nije lepše tu plesavke, ki kar naenkrat bi zmešala me. Pliši divji ritem polke, ne ustavi žurke, meni se že ful vrti. Pliši, moja mala, pliši, saj tvoj plis je za me eleksir noči. Thank you.
Bliši, saj tvoj plis je za me eleksir noči. Komaj čakam spit soboto, ko na plesišču bo spit moja zvezda noči. Kaj če kratem ti poljubček, takrat tvoj tac bom nedolžne noči. Bliši divji ritem polke, ne ustavi žurke, meni se že ful vrti. Bliši moja mala, bliši, saj tvoj plis je za me eleksir noči. Bliši, moja mala, bliši, saj tvoj plis je za me eleksir noči. Za pravilno ljubezen se je treba uriti. Da bi bili sposobni osrečevati in razveseljevati, morate vaditi globok v pogled v osebo, ki jo imate radi. Če je ne razumete, je namreč ne morete pravilno ljubiti. Razumevanje je bistvo ljubezni. Če ne morete razumeti, ne morete ljubiti. In kaj moramo narediti, da bi razumeli osebo? Imeti moramo čas. Vaditi moramo globoko pogled, tako da osebo resnično vidimo. Biti moramo navzoči, pozorni, moramo opazovati, moramo gledati globoko. In sad tega globokega upogleda se imenuje razumevanje. In ljubezen je resnična, če se stoji iz razumevanja. To pa je lahko istočnica za razmišljanje do prihodnjega tedna. Za današnjo družbo se vam lepo zahvaljujemo in vas hkrati tudi lepo pozdravljamo. Krška gora, najlepši čar goric, polna vinca in prijaznih zidanic. Razlilo se zlato, čez Krško je goro, megli še silno spi, golušnik se budi. Pozdravlja Ždinjo vas, se sliši črička glas. Prepolne trte so, trgate znova bo. Razlilo se zlato, čez Vinsko je goro, kotanji muren dol, prebuja se vse bolj. Gorice se smeji in pisem sliši se, trgače v vriski smih odmiva po bregih. Delo pridnih rok nam poplačal Bog, spet novega bo dal, bo kmetič praznoval. Naj trta še rodi, to vsakdo si želi, da žlatnega bi pil, se s prijatelji veseli. Naj trta še rodi, to vsakdo si želi,
da žlahnega bi pil se s prijatelji veselil. Da dobrega bi pil se s prijatelji veselil.